Pač iskreno povedano, sem še pred tem Q&A-om hotel iti frizeru, ampak sem bil tak, gremo sam posneto. Spravi, Q&A imamo danes, bom odgovoril na vaša kreativna vprašanja, ki ste mi jih postavili. Nekaj jih imam na YouTube tu pred sabo, nekaj jih imam na telefonu na Instagramu, tak da bom kar začel z temi, ki so na Instagramu. In ja, dajmo začeti, ker fantje. Beno oziroma Potato je vprašal, za koliko prodaš Lili. Lej, tak ti mi rekel, Lili moraš vprašati to, če hočeš, ne. Devan je vprašal, a me imaš rad? Itak da te imam rad, Devan. No, da jo min, itak da imam rad Devana, stari moj. Se pravi, eno vprašanje, ki je bilo zelo dosti krat vprašano, je kako ti je ime. In to sem že actually dosti krat odgovoril, folk mi ne verjame, da mi je tak ime, ampak ime mi je M-I-Š-A, Miša. Tak mi je ime, jebi ga, stari moj. Gaja me je vprašala, kdaj se greš urat. Glej, pač ti samo reči, pa se bo šlo, ne, pač veš kaj mislim, pridem, ne. Ulti je vprašal, če gre bela ovca desno, rumena naprej, vuni... Čekaj, če gre bela ovca desno, rumena naprej, vuni gre dež, koliko let ima Janez, če kilogram sira stane 7? Evrov. Malo posnemi TS Lili. Tu imate, če sem našel kakaj klip. Spet ćeš biti na videu. Ja, evo, shoutout Lili, imate njen Instagram. Kako si se postavila, Lubika? Ko da vedejo snemam? Kaj boš po poklicu? Kaj bom po poklicu? To je še dobro vprašanje. Dosti krat sem dobil to vprašanje, dejansko. Ker dosti folka me je vprašalo, kaj si želim biti po poklicu oziroma kam po poklicu. In poklic, ki ga najbolj želim, je biti streamer, youtuber. To itak. Pol pa, da bi delal v kaki avtotrgovini ali pa nekaj z avti, ker pač avte imam zelo rad, tako da nekaj, to bi mi bilo tudi full fajn ali pa. Ali pa nekaj takega, kaj pa vem. Ok, se pravi, najpogostejše vprašano vprašanje od vsega je pa bilo, če imam punco. Folk, bom čist iskren zdaj z vami. Poglejte me. A vam, lej, realno, a vam zgledam, kot da imam punco. A bi imel raje dream car ali dream setup, spravi ta, se pravi, če bi rajše imel svoj sanski avto ali sanski setup. Sanski avto, ker sanski setup je pred mano, tak da. A boš dal spoiler na E36? Ja, na svoj E36 bom dal spoiler, je dejansko en spoiler že kupljen. Ali boš kdaj imel BMW X6? Imam ful rad BMW, pa vsi BMW-ji so mi dejansko ful všeč, ampak X6 je dejansko bio imel, ampak ni mi glih najbolj všeč avto, ker jaz imam rad bolj take, I don't know, taki SUV avti mi niso najbolj všeč, ko so visoki pa veliki, tak da. Kdaj prijejo vlogi? Vlogi prijejo takoj, ko dobim GoPro kamero še. Zasnemam s telefonom in s GoPro-om lahko vloge, tak da ja, bom, aj jaz bom vlogil neke stvari, ne vem kaj bom vlogil, ampak ja, bom tu pa tam posnel kaki vlog. Koliko si star, imaš punco? Imaš punco? Se vidimo, kaj imaš punco? Koliko si star, koliko si star? Imaš punco? O, zakaj me ljudje toliko sprašujejo, če imam punco? Tu ljudje viste, okej, bari nim, okej. Kdaj si prvič vozil avto? Avto sem prvič, da sem ga probal voziti, ko sem bil star 14 let, da sem ga prvič malo pelo. Da sem tak začel bolj redno voziti, pa ko sem bil 16, oziroma zdaj, ko sem 17, pa bolj, ko imam tudi svoj avto. Tako da, ja. Kdaj imaš rojstni dan? Rojstni dan imam 13.7. Se pravi 13. julija. Spet imam tu milijon vprašanj, če imam punc, holy shit. Kaj imaš raje, Monster ali Red Bull? Red Bull, Red Bull je dober, Monster pa mi je tak presladek, ali kako bi rekel, nek pre, ja. Kje živiš? Okolica Maribora, naj igraj, imaš punco, spet če imam punco, okej, barim, parenem. Koliko si star 17, kjera je tvoja najljubša hrana, najraje jem čufte ali pa hamburgerje, to je tak realno najbolje. In pa ja, to je pretty much to za Q&A, zdaj lahko pa vzbrišem, teda hvala, da ste gledali, upam, da ste v Q&A uživali, teda stisnite like, upam, da ste uživali in ja, se vidimo na naslednjem videu, ajde, bejšte, bejšte zdaj. Zdaj pa lagrim editat pa špilat Roblox. Še kar so tu, fuck.